7 metrovka za Andrejo Lekić. Zadela je. Druga 7 metrovka je bila to za Krim. Dobrovka napada prek Petkovićeve, zdaj s dvema krožnjima napadavkama skušajo Hrvatince, skoraj da bi do žoge prišla Bodnjeva, vendar je prekršek za Podravko. Pasičnikova, tole so bili koraki, a vendar je potem zgrešila, pa potem out za Hrvatice. Tu je Svitana Pasičnik, kakšna borba na črti 6 metrov. 9 metrov, kaj bo tole za Podravko. Franičeva je dobro, vendar je zaustavila Andrejo Čović. Še enkrat tule lepo vidimo. Morda je bila Franičeva za centimeter, vendar je v vratarjevem prostoru. Vendar je dobra borba in lahko rečemo 9 metrov, kaj za Podravko, ki pa še naprej vodi z dvema zadetkoma prednosti. Čas dela za gostje. Dobrih 5 minut in pol do konca tekme je. Kožnjakova in Pasičnikova. Petković, Gače, Pasičnik. Spet ga hitro žoga okoli cone in znova Višek na levi strani. Vendar se ne da, Sergej Stefanici. Proti napaka, Bodnjeva. Gol, gol. Krim je blizu, 38-37, vrača se Maja Zebić na levo krilo, zdaj je mala žogo Božnjakovi, Pasičnikova spet, vse se začne in konča izsviteni Pasičnik, zdaj pa 7 metrovka spet za Podravko, spet je Lekićeva na lahko, preveč na lahko, pustila mimo sebe Majo Kožnjak in torej bo 6-7 metrovka za ekipo iz Koprivnice. Svitana Pasičnik. Brez težav. 39-37. Do konca 4 minute 45. Tudi izključitev ob prejšnjem napadu. Krivo je zdaj prvič, tekmi si igral Koman. Dragana Cvič, Grosova zdaj pri žogi, Grosova poskuša, slaba žoga Ane Gros, ki ni videla, kje je Alja Koren, začetniška napaka bi lahko rekli in tole zna biti celo usodno. Dva gola prednosti imajo Hrvatice, udarec je dobila tudi ob zadnji akciji Ane Gros, Svitana Pasičnik, pogledamo še enkrat. Tole preigravanje in slabo žogo. Še 47 sekund bodo imele Krimovke igralko manj. Penezićeva se je vrnila v igro, Pasičnikova je na klopi. Kožnjak, Penezićeva gre na črto, Kožnjakova in dobro zdaj tam Mausarjeva prekinila je tole podajo na krilo. Žoga do Čovičeve in lepo Bodnjeva, dobra igra Bodnjeve, proti napad Krima, Dragana Cvič gre in gol. Dragane Cvič, zigral Koman, 39-38, zdaj drvijo naprej Hrvatice, Maja Kožnjak tam v polno, mimo Cvičeve, mimo Lekićeve, žoga že na sredini, žoga že pri Lekićevi, 48-30, lepo do Korenove, 49-30, Krimovke v popolni postavi, odlično so odigrale tole z igral Komandu Ljančanke, zaostajajo le za en sam gol, do konca dobre 3 minute, časa še vedno dovolj za marsikaj, Penezićeva, Petkovićeva stal, presenetila je zdaj Stefanišinovo, plus 2 znova za Podravko, Minjava pri Krimu, Grosova se vrača v igro, Bodnjeva preigrava in Mausarjeva se ni odločila za strel. Zdaj pa Grosova, ko podaje Lekićeva, dobro, Ana Gros, 41-40, 81 golov,
može vidjeti na tekmi, to je podatak i pove kako hitro se skupaj, se sve skupaj odvija na te tekmi na Kodeljevan. Odbora s tribun, ki je okrimo koje se ne da potrebuje u globoka obramba, zdaj 3-2-1 za Ljubljančanke. Košnjakova, Benesićeva, Košnjakova, tam je Petkovićeva, brez rešitve. Košnjakova na črto, Vandarle, brani Stefanišinova, ne. 7 metrov, kao pa to Andreja Čović je priigrala 7 metrov, ko ura teče, ura teče, 2 minuti 15 do konca, Vandarle sta jo srpkini, sodnici srpkini zaustavili. Svitana Pasični gre na črto. Nasproti njej stoji Sergeja Stefanišin. U polno, znova Svitana Pasični. 42-40. Ne spomnim se kdaj se gleda v rokometno tekmo, da sta obe mošti dosegli po 40 golov. Oziroma več kot 40 zadetkov. Zadnji 2 minuti tekmi. Krimovke spet v napadu. Bodnjeva, Lekićeva. Grosova, zdaj tu Začikova, Začikova na črto, dobra obramba Pasičnikove. Nova 9 metrovka, Začikova, Grosova, Začikova, gre, lepo do Bodnjeve, žoga je skoraj da ušla, da bo to nov prekršek. Ura zaustavljena, minuto i 33 sekunda konca, treba bo spet pobrisati parket. Takšna končnica v tem derbiju ženske področja lige. Še enkrat zadnji napad, podaja na pamet proti Bodnjevi, nekoliko premalo natančna, je pa prekršek nad Ano Gros. Trimetarska oddaljenost, ki jo zahteva ta sodnici. Bodnjeva, Lekićeva, Lekićeva Bodnjevi, malce slabša žoga in zato le prekršek. Čas teče, Začikova na črto, spet Bodnjevi, gol, gol Ljubile Bodnjeve, znova je Krim blizu, 42-41. Sede se podrok in nikamor ne modi, zdaj je treba obraniti ta napad, zdaj gre za vse ali nič, treba je obraniti ta napad in druge. Začela se je zadnja minuta, Košnjak, Košnjak, je Lekićeva, vendarle 9 metrovka. Benesićeva, Božnjakova, Petkovićeva, jedna. Zdravko Zovko je zahteval in dobil seveda tudi minuto odmora. Prisluhnimo, kaj se dogaja pri Podravki. Cvita, malo je dobro. Znači, reče nam da znači, moramo igrati aktivno do gola. Maksimalno na gola. Sada malo gol. Znači, ostavimo malo ovdje jedan na jedan. Znači, prosto, ko napišem tebu. Malo ovdje do gola, to je za to. Druga stvar, kraća, kraća. I ti odmah uzimaj ovu. Kako se zove? Torej, zadnji napad, zadnje namodilo za Podravko, najverjetneje na tej tekmi. Ali bodo Krimovke zdaj ubranile dalje napad. Igra se nadaljuje, 50 sekund do konca, Penezićeva, Petkovićeva. Spet Petkovićeva, treba je prekiniti zdaj tole, Košnjakova na krilo in brani Stefanišinova, žoga pa za gostje znova, išče tam Košnjakova, zdržana obramba Krima, spet je treba odgarati, pol minute še do konca, Maja Košnjak na črto, dobro tam Bodnjeva ob Čovićevi, vendar napadajo še Hrvatice, še 20 sekund, Penezićeva, dvignjena je roka, dobro tam Cvičeva obrambi, dvignjena roka sodnic, ura teče, 15 sekund, Penezićeva u skoku i gol! Joj, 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 joj! Gol Andreje Penezić i zdaj mislim da je vsega konec, zdaj je vsega konec. Še 3 sekunde Ana Gros, Andreja Lekić i konec tekme. Podravka je premagala Krim 43-41 skupno, kar 4...